Če lahko prej ste rekli, da mi, če boste podprli, boste enega moža podprli predvsem za novo funkcijo predsednika, lahko potrdite, da bo to morda gospod Gajšek, ki ga boste podprli? Ja, jaz lahko za gotovostjo to potrdim, vendar to se ne pomeni, da ne bo še se pojavil kakšen kandidat. Znova zatrjujem, da klub ni na takih temeljih, da ne bi bil zanimiv. Rodnina tudi ne prišla v klub, je to koja kar resnica? Kot sponzor? Poglejte, Rodnina klub je v nogometne šole, je izjemno cenjen sponzor. Na nek način vomim, da bi Rodnina prišla v klub pod sponzorom, ampak bi prišla pod oglaševalec. V Rodnini ljudje izjemno strokovno delujejo na svojem področju in bojo zagotovo za primer od prihoda iskali oglaševalske možnosti čez slovenski nogomet. Seveda bo pa, tako kot sem prej rekel, takšen znesek od vsakoga, ne samo od Perutnine, nekajkrat nižji kot bi bil sicer, v primeru, če bi sponzor lahko dosegal drugačne efekte, ampak upamo, da bojo v prihodnosti postali naš oglaševalec. Finančno stanje v klubu ne je bilo tudi najboljše, igralci vendar niso prejemali oziroma ne prejemajo redno plač. Prezimate tukaj na se kakšno odgovornost? Ja, z gotovostjo. V vseh klubih je glede na trenutno nastalo situacijo na nek način in to znova iz razlogov, ki sem jih prej omenil, zadnje sponzoriranje pri sponzorih. Mi imamo dovolj podpisanih pogodb za to, da bi v tem momentu do igralcev pokrili vse obveznosti. Vendar smo na listi čakanja, glede na splošno nelikvidnostno situacijo, ki je trenutno v državi, predvsem v gospodarstvo, žal tudi v banka, klube, zmeraj tiste, ki prejmemo zadnje ta sredstva, ker dvomim, da bo kdo najprej plačal manj sponzorstvo in potem dal plače. Drugo pa bo, ko bomo mi lahko imeli v strukturi teh oglaševalskih, sponzorskih in donatorskih sredstva 90% oglaševalskih in 10% donatorskih, potem bomo rekli, prenehali bomo oglaševati, ampak do tega morajo slovenske nogometne prepeljati, drugi ne pa furijami sprave. V tem momentu igralcem dolgujemo plače, po podatki jih dolgujejo tudi ostale, vendar jim jih tudi takoj pri prihodkih, ki so podpisani za strani sponzorjev, mislimo poravnati. Infantje to dobro vedo in tudi iz tega razloga, ker je ta zadeva zdaj malenkost bolj na trdni zadnjih 20-25 dni, iz tega razloga tudi ne vidim neke hujše situacije. Seveda bi jo pa videl, če ne bi videl zadej podpisanih pogodb. In tudi seveda vsak dan čakamo na ustrezne prilive.